Zdaj imam pač v mislih eno družino, kjer je umrl en osnovno šolec, sta recimo mož in žena različno žalovala. Ne? In žena je ravno na ta način hitro začela razmišljati, da je pač vsak izolacija nekaj dobrega, se boš nekaj dobrega iz tega izcimilo. Medtem ko se spomnim tega očeta, moža, on pa sploh ni mogel razumeti, kaj se je zgodilo, pa mu je še ta odziv žene šel kar malo na živce, če sem lahko zdaj tako iskrena. Ne? Težko mu je bilo, ne? Ker je, ni mogel razumeti, zakaj lahko žena so tako reagira. Ne? In tu so različni ti stili, tudi obžalovanju. Tako da, če si rečem, ni nujno, da vsem vidimo nekaj dobrega, lahko tudi rečemo, to je bilo pa najslabša stvar, ki se je zgodila v življenju in čisto nepotrebna, ampak bolj pomembno je tudi, da to stvar zaključimo s premlevanjem. Hvala, poslušaš Odkrito podcast, s tabo pa sem gostiteljica Vesna Ambrož, magistrica psihologije, predavateljica in psihološka svetovalka. V tej epizodi je z nami docentka dr. Vita Poštovan, ki je moja nekdanja profesorica iz Filozofske fakultete Univerze v Mariboru. Je psihologinja, ki jedro svojega raziskovalnega in kliničnega dela posveča preučevanju in preprečevanju samomorilnosti in pa promociji duševnega zdravja z raznimi preventivnimi in drugimi programi v Sloveniji. Je predavateljica na področju psihologije, torej na Mariborski, pa tudi na Primorski univerzi in predstavnica Slovenije pri Mednarodni zvezi za preprečevanje samomora. Njene izkušnje, edukacije in dela lokacijsko segajo v Avstrijo, Indijo, Kitajsko in Japonsko, področno pa torej v terapevtsko, raziskovalno in klinično delo, razbremenilno delo z ljudmi v kriznih situacijah, tudi prostovoljno svetovalno delo in podobno. V tej epizodi pa sva z Vito govorili o tem, z kakšnimi občutki in mislimi se srečuje samomorilen posameznik, kdaj je razmišljanje o smrti pravzaprav popolnoma normalno in neogrožujoče in kdaj postane nevarno, na katere znake naj bomo kot svojci tudi pozorni pri našem bližnjem, če imamo občutek ali pa če že vemo, da je samomorilno ogrožen, kako začeti in čisto praktično speljati pogovor z bližnjim o njegovih stiskah in samomorilnih namenih, kako si lahko tudi sami pomagamo, če se srečujemo z samomorilnostjo in tako naprej. Preden pa te spustim v ta pogovor z Vito, pa bi te kot vedno rada povabila k naročanju na ta podcast, na bilo kateri platformi, kjer ga trenutno poslušaš. V eno res tako veliko pomoč so mi mnenja v epizodah in pa ocene podcasta, ker mi potem pomagajo ustvarjati te vsebine še naprej. Iz srca pa ti bom hvaležna tudi, če se odločiš screenshotati in pa podeliti poslušanje bilo katere epizode Odkrito podcasta na Instagramu. Pri tem pa prosim ne pozabi označiti z afna Odkrito podcast, da te lahko sploh najdem in pa podelim tudi na svojem profilu. Zdaj pa gremo v epizodo. Evo, gospa Vita, pozdravljeni. Dan. Zdaj v začetku imam jaz eno tako navado, da gostom prepuščam eno možnost, da se sami predstavijo. To mi je vedno zelo zanimivo poslušati, tako da bom mogoče tudi vas prosila, da malo poveste pa orišete eno tako sliko, kdo je Vita, kdo ste, s čim se ukvarjate, pa mogoče tudi kaj napolni vaše baterije v prostem času. Ja, to je kar kompleksna predstavitev, če hočem vse to povedati, ne? Zdaj, verjetno sem tukaj kot Vita, ti si del Vite, ki je psihologinja, ti si del Vite, ki je strokovnjakinja na področju duševnega zdravja, samomorilnega vedenja. In s tem se res ukvarjam že, pravzaprav sem začela že ob svoji diplomi, ko sem začela sodelovati s profesorjem Andrejem Rušičem in takrat potem pisati po njegovem mentorskem diplomo. In potem pravzaprav od takrat nadaljevala v bistvu to svojo poklicno pot v to smer, da samomorilno vedenje preučujem, preprečujem, poskušam to na ravni individualnih svetovanj, če rečem, do tega, da delamo neke javnozdravstvene intervencije, politike, usmeritve. Ne nazadnje, pred 2 mesecema sem gostila v Sloveniji svetovni kongres preprečevanja, Mednarodne zveze za preprečevanje samomora, tako da na različnih ravneh, od posameznika do pravzaprav svetovne javnosti, poskušamo to početi.
Drugače pa sem, po moje, tako eno veselo bitje, ki je zadnje 4 leta tudi mama in je to tisto, kar mi trenutno polni baterije, čeprav je seveda ta vloga tudi zahtevna, ampak predvsem tista, ki zelo izpopolnjuje v vsakdaniku. Super, ena taka zelo lepa pa polna predstavitev. Kako pa ste drugačna, kak dan sem vas ujela? Na tak, da sem malo prehlajena, na tak, da je mogoče jesensko obarvan, ampak pravzaprav sem včeraj, ko je bil ponedeljek, začela še bolj udarno z celodnevnimi predavanji pa popoldanskimi pravljicami v knjižnici, tako da se mi zdi, da danes pravzaprav torek že skoraj praznik. Ne? Zdaj ste že malo omenili, ne, področje tudi na katerem sami delujete, pa bomo mogoče zajadrali kar v te teme. Zdaj navadno tako radi začnemo psihologi z eno tako statistiko, a ne? Pa bi vas mogoče povabila k temu, če bi povedali malo več o tem, kaka je statistika umrljivosti zaradi samomora v Sloveniji v zadnjih letih oziroma kak je trend pri nas. Ja, trend je, bom rekla, od leta 2000 nekako v upadanju, ugodne statistike bi rekli, v primerjavi z obdobjem recimo pred tem, še posebej v obdobjem v 80-ih letih, ne, tam se, takrat je v Sloveniji umrlo 600-700 ljudi letno, danes umre okoli 400 ljudi letno, včasih tudi malo manj. Tako da statistike so v tem smislu ugodnejše, niso pa še dobre. Še vedno smo nad evropskim in svetovnim povprečjem, še vedno imamo res visoko umrljivo zaradi samomora in to je nekaj, na čemer moramo še vedno delati. Še vedno imamo tukaj določene ranljive skupine, ki so posebej izpostavljene od mladih do delovne populacije, predvsem moških in zelo ranljivi moški nad 80 let. Vsi starejši, ampak moški nad 80 let pa še posebej. Tako da je statistika še vedno, bom rekla, neugodna, čeprav boljša, kot je bila. Ja, zato ker zdi se mi tudi, da veliko ljudi nekako govori o tem, da je samomorov vedno več, ne? Čeprav se pravi po statističnih podatkih ni, je pa res, da je mogoče toliko več izpostavljenih nekih informacij, kakih novic, kaj takega. In je pol tudi občutek, da je tega med nami veliko več prisotnega. Sem pa vesela, no, da trend ni tak, se pravi, da je malo boljša situacija, čeprav tako ste omenili, ne glede na to, za koliko gre, tudi če bi bil samo en samomor letno, je to pač grozota in katastrofa in ni fajn in se ne bi smelo zgoditi. Ja, bi rekla, da mogoče ta občutek, da je tega več, izhaja tudi iz tega, da ne govorimo samo o smrti zaradi samomora, ampak govorimo o celi paleti samomorilnega vedenja, ne. Se pravi, največkrat so tu pač vidni tudi poskusi ali pa grožnje ali pa misli o samomoru in pač mogoče danes je to bolj vidno ali pa je tudi tega več oziroma to narašča ali pa je drugače vidno, no? Da tak rečem, kot je bilo v preteklosti. Ne? Tako da ja, laična javnost veliko krat ima občutek, da je bistvo tega več, recimo tudi korona kriza je razkrila tako veliko poročanje, naredila, mi smo prav rekli, eno tako drugo krizo na področju duševnega zdravja skoraj da, ne? Pa smo strokovnjaki že od začetka nekako bili malo zadržani, ker smo imeli občutek, da vsaj prvo leto nekako ni, ne, se statistike so pokazali pravzaprav en upad samomorilnega vedenja v tistem obdobju. Ne. Kar smo mi smo pričakovali, ne, zato ker ljudje so bili v bistvu v tistem prvem letu zelo povezani med sabo, so si dali podporo, nekako smo imeli energijo, da smo se lahko soočili z vsem tem, kar se je dogajalo. Res pa je, da kasneje pa je bil potem tudi manjši porast, ampak to ne je vedno potem spremenljivo za letom prej, ker pa je bil upad. Ne. Tako da te statistike vedno malo nihajo, ne, in so pač dejansko odrasli tega, kar se dogaja. Ne. Ampak tega nekega velikega porasta, zdaj smrtnosti zaradi samomora, zaradi korone, recimo ni bilo. Ne. Čeprav se je veliko o tem govorilo, tako da mediji in medijsko poročanje imajo zelo velik vpliv, na eni strani seveda večja ozaveščenost so nam v podporo, ne, na drugi strani pa lahko tudi pač naredijo nekaj škode s to prekomerno opozarjanjem in delanjem neke panike. Ne? Ja, točno tako. Je pa zanimivo, nekakor ste izpostavili, da je v času korone recimo bil pa manjši upad. Včasih bi pričakovali, da bo celo zaradi tega večji boom, ampak verjetno, ker ljudje tudi stopijo skupaj, pa je neka druga
mogoče bi rekli en tak drug cilj v ozračju, da si pomagamo, da stopimo skupaj, pa je energija verjetno malo drugačna, pol ko se pa vse poleže, pa zopet pridejo težave na plano, ne? Pa še moramo vedeti, da v času korone, tako sem že rekla, na eni strani so mediji veliko govorili o duševnem zdravju, na drugi strani pa je tudi veliko podpore bilo razvite v tem času, na drugačen način. To, da smo se psihologi vsi, ki smo predelali samo iz oči v oči, da tak rečem, ne, neposredno smo se vsi predstavili v online svet. Ne. To je lahko za nekoga bilo velik plus, ker je zdaj, ne vem, lažje prišel mogoče na neko svetovanje ali pa po neko podporo. Pred korono bi bilo za naš strokovnjake to skoraj nemogoče, da bi rekli, da bo to delovalo. Ne. Se mi zdi, da smo se pa potem, ker si prilagodili in ugotovili, da tudi tak se da delati. Ne. Recimo, društvo psihologov je skupaj z različnimi organizacijami organiziralo telefon v stiski, ker ste dobili res strokovnjake, psihologe, psihoterapeute, pravzaprav z enim klicem. Take dostopnosti do takih strokovnjakov, psihoterapeutov nismo imeli pred tem, pa tudi nimamo zdaj po tem, da tak rečem. Ne. Teda neke take oblike pomoči so se v bistvu organizirale in mi smo ravno na enem kongresu imeli diskusijo na to temo, ne, koliko bi bilo v bistvu vredno obdržati ali pa se naučiti iz tega. Ne. Jaz lahko rečem, da smo, recimo, če primerjam zdaj za poplavami, ki so bile v tem letu, ne, in so nas zelo prizadele, se mi zdi, da smo zaradi korone se znali že zorganizirati lažje in hitreje tudi v tem času poplav, recimo. Ja, res je. Mogoče zdaj, če bi načele to temo, zdaj se vedno bolj krajšajo dnevi. In pač prihaja na tako obdobje, ko je že po naravi malo bolj samoreflektivno, da rečem, da se bolj nekako zavijamo vase, obrnemo vase in verjamem, da je tudi to obdobje lahko za marsikoga naporno. Navadno se je tudi tako mnenje med ljudmi, da bi naj bilo več samomorov tudi v tem obdobju, je pa drugače navadno več samomorov prav pomladi. En izmed vaših podcastov, ne, sem tudi poslušala, ko ste o tem v bistvu govorili, a ne, kakšna je razlika v letnih časih in pa v teh trendih samomorov, a bi mogoče malo o tem več povedali, zakaj je v bistvu prihaja do tega, da je največ samomorov ravno pomladi? Ja, to je ta en mit, ne, da zdaj jeseni pa med prazniki, da se število samomorov poveča. Jaz bi tukaj dodala, ne, se ne poveča, torej, oziroma je čisto tak majhen porast ponovadi viden, ampak število stisk pa se poveča. Ne? To pa moramo reči. Ne? Kolegi, ki delajo na telefonih v stiski, veliko krat rečejo, da so takrat ti telefoni zelo zasedeni, ne? In da je klicalcev več. Kar pomeni, da ti telefoni verjetno balansirajo to, ta manko, ne? Ki je v tem času nastane pri ljudeh. Tako da nekaj se sigurno v tem času dogaja z ljudmi, ampak imamo neke, bi rekla, mogoče servise, ki pomagajo pri tem. Ne. Ampak sicer pa je povsod po svetu praktično tako, da na te pomladne mesece število samomorov naraste. In neke enotne razlage tega še znanost nima. Ne. Nekako pojasnjujemo to na dva načina. En je ta, da pač tako ste prerekli, imamo zdaj ta čas zime, ki je malo samo reflektivn, ker se nekaj vsi umirjamo. Za pomladjo pa seveda si želimo vsi ven, biti aktivni, biti v družbi, nekak drugačno življenjski stil se začne. In ljudje, ki so depresivni, takrat v bistvu vidijo razliko, kaj zmorejo drugi oziroma kaj bi si oni želeli, pa kaj dejansko zmorejo. Ne? In ta razlika je tista, ki daje neko dodatno težo. Hkrati pa je druga teorija oziroma drug vidik te iste zgodbe ta, da mogoče ljudje, ki so v teh zimskih časih toliko depresivni, dobijo z tem povečanjem sončne energije tudi neke spremembe se zgodijo na hormonski ravni, ki mogoče da ravno tisto dodatno energijo, da pač ljudje, ki prej niso zmogli niti narediti samomora, izvesti ga, načrtovati ga v bistvu v tem obdobju lažje izvedejo zaradi teh sprememb. Ne. Tako da, veliko je tukaj teorij, ne, zdaj samomor je kompleksen fenomen, nekako ne moramo reči, da je samo od vremena odvisen. Veliko je teh študij, ki so študirale recimo te vpliv vremena, pa bolj kot samo vreme, so študije zaključevale, da so pomembne spremembe vremena. Ne?
In spet, ne, v pomladnih mesecih vemo, da so te spremembe res burne včasih, ne, se vemo, kako rečemo, da je aprilsko vreme muhasto. Tako da, absolutno ne moremo reči, da je samo vreme, ampak definitivno pa ta trend obstaja že desetletja pri nas in desetletja v drugih delih sveta, se pravi na južni polobli se enako obrne, ne gre za mesece torej, ne, da bi bilo, da bi bili meseci sami po sebi krivi, ampak v resnici gre za letni čas, ki nekaj naredi. Ja, se pravi, tako ste omenili tudi spomladi, ne, da se vse skupaj prebuja. Že drugače je recimo zanimivo opažati, koliko več neke energije imajo ljudje, pa neki novi projekti se začnejo, pa neka nova energija se nasplošno spostavi med ljudmi. Tako da je že recimo tudi, če nimaš nekih takih stisk, lahko vidiš, kako se ljudje odpirajo in da je čisto drugačna energija. Ja. Zdaj za tiste ljudje, ki pa so že drugače v stiski, je pa verjetno opažanje tega še v bistvu ja, nekako opažaš to veliko razliko med mano pa med drugimi, oziroma en tak razkorak, ki ga pa tudi ne znaš nekako z njim upravljati. Ja. Mogoče bi se zdaj dotaknile, meste omenili, a ne, da ko govorimo o samomorilnosti, lahko govorimo o samomorilnih mislih, vedenjih, že načrtovanju izvedbe samega samomora. Mogoče, da tukaj malo pojasnimo, ne, kakšne oblike samomorilnosti mi sploh poznamo. Ja, samomor navadno ni nepričakovano ali pa ni ni zelo nenadno vedenje. Nepričakovano je seveda lahko za okolico, ker veliko krat ne opazi, kaj se dogaja v človeku in zelo težko je nekatere vidike samomorilnega vedenja opaziti. To, da nekdo razmišlja o samomoru, to, da načrtuje, je težko opaziti, če se vedenje osebe v resnici ni spremenilo kaj preveč, ne. Mi lahko opazimo torej, vedenske spremembe, ko je človek manj razpoložen, se noče družiti, se zapira vase, manj je, manj spi, take stvari se da opaziti. Takrat lahko nekaj okolice naredi, ne? Ampak vse tisto, kar se pa dogaja, neke impulzi v človeku, pa je zelo težko to prepoznati. In kar se ponovadi začne dogajati v ljudeh, je to, da jih neka situacija pripelje v neko težke okoliščine, v neko stisko, in dobijo občutek veliko krat, da so v tej stiski ujeti. Se pravi, da nekako ne najdejo poti iz te stiske, ker vsak od nas je že bil v stiski, pa bo v stiski, ampak imamo verjetno nek občutek, da aha, ne bomo zmogli, če sem zmogel tisto, bom zmogel to, lahko se mogoče pa gramo zmislimo, aha, ne, druga oseba tudi že bila v taki situaciji, kaj naredila, kaj je pomagalo. In nekako najdemo nekaj načinov, kako bomo stiske reševali. Ko oseba je v tako hudi stiski, da ima občutek, nikoli ne bo boljše, lahko začne verjetno najprej razmišljati o tem, da bi bilo najboljše, da kar ne bi bilo. Temu pravimo pač pasivne samomorilne misli. Se pravi, oseba nima še načrta, da bi si sama kaj naredila, ampak bi rečejo največkrat ljudje, ne tudi, če se ne bi zbudil, bi bilo čisto v redu. Ne? Bom rekla, teh misli imamo vsi kar kdaj pa kdaj v življenju. Ne? Niso to redke, da tak rečem. Ne? In tako da tudi to moramo vedeti, da ko se zgodijo, če se zgodijo, še ne pomeni, da bomo zaradi tega umrli, zaradi samomora, ne? Ampak je pa že fino, da začnemo razmišljati, kako si pa lahko pomagamo. Ne? Tole je že en alarm v nas samih, pa tudi pri drugem, če prepoznamo. Zdaj, če se seveda ta situacija ne razreši, začne lahko oseba bolj aktivno razmišljati, torej govorimo o aktivnih samomorilnih mislih, in potem seveda lahko začne samomor tudi načrtovati in načrtovanje pomeni veliko krat to, da razmišlja kje, kdaj, kako bo naredil. In tukaj seveda lahko tudi mogoče komunicira to, da bo, da razmišlja o samomoru. Se pravi, komunicira, da razmišlja, da bi bilo boljše, če ga več ne bi bilo, da se mu drugim boljše, če ga ne bi bilo. Da, ne, se bo kmalo vsega konec, recimo, ali pa, da se bo, včasih ljudje tudi rečejo direktno, da se bodo vzeli življenje. Pa žal, okolica tudi tega včasih ne prepozna kot resnično tveganje, kot resnično grožnjo. Ker pač seveda dosti krat ljudje marsikaj rečemo, marsičesa tudi ne mislimo. Veliko je ljudi, ki rečejo, da bodo umrli zaradi samomora, pa tudi tega ne naredijo, hvala Bogu, ne. Ampak ravno vse to prinese včasih do teh situacij, da pač tudi takega sporočila direktnega ne vzamemo resno. Ne. Jaz se spomnim recimo primerov
v šolskem okolju, ne, te mogoče so še take, ki nas, tudi nas strokovnjake, vedno znova nekako se dotaknejo. Ko je mladenič, najstnik, osnovno šolec v bistvu, poslal svojim sošolcem sporočilo na socialnem mediju, da ima vsega dovolj in da se bo šel ubiti. In sošolci ga seveda niso vzeli resno, pa ne moramo jim niti zameriti, ne? Ker ko sem se jaz pogovarjala recimo za eno drugo skupino osnovnošolcev, so rekli, jaz sem že tudi rekel, da se bom ubil, pa jaz tudi, pa jih je, ne vem, 5, 10, tako je dvignili roke, da so že tudi to rekli. Ne? Se pravi, ne moramo teh sošolcev, ne, v tistem primeru nekako kriviti, ker se mi zdi, da je to nekaj vsakodnevna skoraj da komunikacija včasih, ne, ki je ne vzamemo resno. In žal pač v tistem primeru recimo se je končalo tragično. Ne, sošolci so ostali z neko tako skoraj kolektivno krivdo, ne, ki jo je bilo kar težko nekako nasloviti. Težko je bilo pravzaprav zdaj reči, ne, se ste mogli vedeti in tako dalje. Vse to so mogoče besede, ki jih imamo, ampak zelo težko je pravzaprav potolažiti recimo otroke v takej situaciji. Tako je. Mislim, da je to kar en tak mogoče mit celo o samomorilnosti, a ne? Da ljudje, ki govorijo o samomoru, samo iščejo na tako pozornost, pa tega verjetno ne bi naredili. To se mi zdi, da je še kar en tak razmah takega prepričanja, ja? Tako da to se je zgleda tudi tukaj zgodilo. Ja, ja. In danes je težava, ne? Ker večina ljudi, ki so umrli zaradi samomora, ko pogledamo za študijami za nazaj, so izražali ali pa nekako so pokazali, da razmišljajo o samomoru. Ne? Pa verjetno nismo prepoznali, ampak je pa še veliko drugih ljudi, torej, ki so govorili o tem, pa niso nikoli umrli. Tako da res to, mislim, da ena izmed večjih težav, ki jih imamo suicidologi, pa tudi ljudje nas prošljajo, je to, da ne moremo napovedati samomora. Ne? Mi imamo neke psihološke teste, pa vprašalnike, ampak njihova napovedna vrednost ni ravno zelo, zelo visoka. Ne? Včasih jaz rečem tudi mogoče ne more biti, zato ker je samomor približno tako kompleksen, kot je kompleksno naše življenje. In, ne, to bi pomenilo, da smo znali zreducirati celo naše življenje na 5 vprašalnikov. Če bi bilo tako, bi bilo mogoče tudi pravzaprav zelo dolgočasno, ne? In bi odzeli čar življenja. Tako je, res je kompleksno. Kaj bi pa recimo rekli, kaj je značilno za eno tako osebo, ki se srečuje z samomorilnimi mislimi oziroma že vedenji? Kako bi recimo opisali njegovo doživljanje ali pa kakšne skrbi ima, kakšne misli ima? Veliko krat imajo ljudje v takih situacijah občutek, da bo drugim boljše, če jih več ne bo. Se pravi, da so veliko krat imajo občutek, da so njihove težave drugim v breme, pa sami sebi so v breme, in imajo občutek torej, da bo samomor v bistvu prinesel rešitev. Seveda, če potem vprašate svojce, to nikoli ni tako. Pravzaprav se to breme kasneje pri želodčih samo razlije, bom rekla, po teh vseh svojcih, ne, ki ostanejo z neko novo težavo. Torej, ljudje imajo občutek, da so drugim v breme. Veliko krat imajo tudi občutek, da nimajo drugih ljudi, ki bi jim bili dovolj blizu, da bi jih lahko mogoče, da bi jim lahko zaupali vse te svoje težave. Moramo vedeti, da ljudje, ko začnejo razmišljati o samomoru, teže zaupajo to svojo stisko drugim, kot takrat, ko stiska še v bistvu nima povezanih teh misli o samomoru. Zato ker ta občutek, da aha, zdaj pa že razmišljam, da bi se kaj naredil, ne, zdaj pomeni to, da itak več za mene ni v bistvu rešitve. To je ta povezanost. Ne? In zaradi tega v bistvu stiska je večja in hujša, ampak in mislili bi, da bomo jo prej za to komunicirali, ampak v resnici ni tako. Ne? Bolj nas je sram, bolj imamo občutek, da v bistvu nima več nič smisla. Oseba imamo občutek neke ujetosti, včasih rečemo tudi tako, da bi bil v nekem tunelu človek. Ne? Se pravi, ne vidi nekih drugih rešitev za svojo težavo, kot v bistvu samo samomora. Ne? Samomor se zdi v tistem trenutku, kot da je najboljša rešitev. In včasih tudi rečemo, da kupujemo čas, ne? Da pridemo iz tega tunela, da oseba, ko pride iz tunela, vidi, aha, ne, pravzaprav se to težavo da rešiti na, ne vem, 10 drugih načinov, ampak prej pač tega nisem videl. Mogoče še ena stvar je taka, ne, da oseba, ki umre zaradi samomora, ima veliko krat tudi neko tako zmožnost, rečemo, da to naredi. Se pravi, na nek način mora taka oseba premaga tisti strah pred smrtjo, ne, ki ga imamo vsi nekako evolucijsko vcepljenega. To pomeni, da mora zbrati tisto neko energijo, da preseže to, da se zada tako smrtonosno neko poškodbo. Veliko krat, recimo, so ljudje, ki se veliko srečujejo z bolečinami, z smrtjo, z trpljenjem,
so tisti, ki ta strah lažje presegajo. In tu ne govorimo zdaj samo o tistih, ki so v vojnah, ne? Ampak govorimo tudi recimo o poklicih, kot so policisti, vojaki, zdravniki, ki se veliko srečujejo torej z umiranjem, preseganjem recimo nekih takih zelo nevarnih situacij. Ne? In ti imajo znižen ta strah pred smrtjo. Ne? Posledično jim to pomaga, to jim seveda bistveno jim pomaga to, da lahko svoje delo in poslanstvo upravljajo, ampak hkrati je tudi neka večja nevarnost za njih same. Ne? Tako da, predvsem oseba, ki je samomorilno ogrožena, bi rekla, da je v enem takem svojem svetu ujetosti, kjer ima občutek, da pač ta situacija se ne bo izboljšala in da je samomor v bistvu najboljša rešitev. Ne? In mogoče, če nas to taki posluša, ne bi jaz rekla, ne, veliko krat svojci res rečejo, ne, ni nam v breme, ne, želimo biti tam v podporo, samo mogoče v tistem trenutku res ne vidijo, ne vejo, kako naj to prepoznajo. Ne. In včasih niti ne pomislijo, da se bi lahko kaj takega podilo po glavi njihovih bližnjih. Absolutno, ja. Tako da bi mogoče bilo tudi za nekoga, recimo, če se s tem srečuje, da hiter, no, ko se pojavi ena taka misel, začnejo o tem malo raziskovati, pa da se mogoče komu čim prej odprejo, a ne prej, da pride do tiste točke, da se pa potem res zapreš, pa da vidiš samomor kot edino možno rešitev svoje situacije. Ja, to je najboljši način, kako se bi se s tem soočati. Ne? Torej, ljudje imajo čez občutek, da je mogoče, če bom komu povedal o samomoru, me itak ne bodo resno vzeli ali pa ne bodo vedeli, kaj reči. Pa, če te odkrite, včasih se dejansko ljudje znajdejo v takih situacijah, da drugi, pa ne da drugi ne bi htel pomagati, ampak enostavno tudi on mogoče v takem šoku, da pač teh kompetenc znanj tudi nimajo vsi ljudje. Ne? Mi jih veliko izobražujemo, mi veliko podajamo neke smernice, okvir, kaj narediti, ampak težko je pričakovati. Jaz če si jih rečem, tudi če sem jaz strokovnjak, pa to delam v službeni situaciji 500-krat, ne? Ampak če sem jaz v osebni situaciji, pa to zaupam meni in moj bližnji je popolnoma drugače, ne? Tudi mene osebno drugače pretrese. Tako da, absolutno zaupati nekomu bo pomenilo, da bo verjetno naša stiska se vseeno razbremenila. Ne, tudi če oseba bo malo mogoče nerodno reagirala, ampak ne, če si damo čas, če se poslušamo ljudje, je to tista povezanost, ki nas najbolj pravzaprav povezuje. In tudi ne, v klinični praksi mi psihologi veliko krat uporabljamo to obljubo za življenje, se pravi, če je nekdo samomorilno ogrožen, ne, ga prosimo, da nam obljubi, da do naslednici ne bo nič naredil. Ampak jaz veliko krat rečem, če bi jaz to obljubo dala mojim bližnjim, napram mojemu psihologu recimo, ne, ali pa supervizorju, je to dosti bolj močna obljuba. Ne. To so ljudje, ki jih imam jaz pač stokrat rajši, kot imam svojega psihologa, supervizorja in tak dalje. Tak da, ne, in to so tudi tisti ljudje, zaradi katerih mi vztrajamo pri življenju, vztrajamo v težkih situacijah. Zato je vredno, da pač ne nazadnje, ko nam nekdo nekaj takega zaupa ali pa mi drugemu zaupamo, se vzpostavi ena vez, ki je drugačna, ki je bolj globoka kot pa neki običajni small talk oziroma nek tak pogovor, ki nima neke globine. Ja, je pa res težko navigirati ene take pogovore o tak pomembnih temah. Recimo ravno pred kratkim, prejšnji teden, sem bila v eni taki situaciji, kjer smo se pogovarjali z eno gospo, ki se zaveda, da počasi izgublja svojega moža, ker ima eno agresivno obliko raka. Gospa je starejša, se pravi, gre za en tak starejši par, pa ne bom rekla, da so to zdaj take stvari, ko so pričakovane, ampak gospa je nekako pripravljena na to, kaj se trenutno dogaja in kaj se bo zgodilo najverjetneje. In meni se zdi, da v tistem krogu, ko smo sedeli nekako na kauču, ko smo se o tem pogovarjali, je bila ena taka neprijetna tišina, ki sem jo tudi sama občutila recimo, pa bi lahko rekla, ne vem, jaz kot psiholog moram zdaj znati pristopiti, moram vedeti, kaj točno reči, moram zapolniti tisto tišino. Ampak nekako smo drug drugega opazovali, noben ni točno vedel, na kak način naj pristopi, kaj naj reče, videlo se je, da je osebi težko, a ne, fajn je, da v tistem času nekako odpiramo ta pogovor, da damo drugi osebi neko priložnost, da izrazi, kar želi, če želi. Se je pa tudi videlo, nekako se lovijo družinski člani, ko jo imajo tukradi, ko bi tukradi nekaj lepega namenili, povedali, ampak niso vedeli sploh, na kak način odpreti pogovor, kak začeti, kaj reči, kaj ne reči. Tako da to je res ena taka, ne vem, težka situacija. Zdaj, jaz si predstavljam, da v primeru samomoru je pa še toliko težje, ker je ena taka potencialna nevarnost, ki jo tisti drug človek na drugi strani izraža in mi ne vemo, kaj s tem narediti in se nam zdi mogoče, da
bomo dali eno tako idejo, a ne s tem še dodatno, da si bo nekdo nekaj naredil, če bomo omenili samomor ali pa ga spraševali o tem, kakšne načrte pa le ima ali pa kako metodo bi pa le on izbral, recimo. Meni se zdi, da so te tišine včasih tako povedne. In da se jih mogoče vsi bojimo, pa v bistvu se jih ni treba bati. Jaz sem recimo v družini tisti človek, ki se vedno zna enkratno poslušati, ne, kot psihologinja. Rabim pa malo, da me kdo kaj vpraša, da potem povem. Ne. In včasih sem vesela, ko je priložnost tišine, ker potem se lahko jaz izrazim. Ne. Tako da se mi zdi, da včasih je mogoče samo neprijetno nam, zato ker mislimo, da moramo zapolniti tišino. Ne. Pa pravzaprav priložnost za to, da neverbalno kaj povemo, da mogoče stisnemo roko, če smo si seveda blizu recimo z nekom. Se mi zdi, da veliko krat ljudje niti ne potrebujejo na sveto, kaj narediti v situaciji. Ampak predvsem rabijo občutek, da smo mi ob njih. Se pravi, to, da jim rečemo, da je tudi jaz ne vem, kaj bi na tvoji situaciji naredil, ampak smo tu za tebe, pa bomo skupaj razmišljali. Ne, to je drugačna pozicija, kot jaz se znam, da je en kup na sveto, zdaj pa prosim, če jih upoštevaš. Ne, to je zelo pokroviteljska situacija. Ne. Se mi zdi, da s tem, ko v bistvu skupaj iščemo rešitve, ko si priznamo, da noben od nas ne ve, kaj bo, mogoče smo bolj enakovreden sogovornik. In se mi zdi, da hkrati bi rekla za vse nas psihologe, pa vse tiste podporne poklice, se ne nazadnje nas je toliko v teh poklicih, prav nič ne rabimo biti strokovnjaki, ko smo doma. Ker če ne, v bistvu izgubimo tisto srčno plat, tisto povezano z ljudmi, ki je za nas zelo pomembna in se mi zdi, da je že fino, da, no, seveda, to ne pomeni, da pač znanje, ki ga imamo, ga seveda prinašamo tudi v dnevno sobo, ne, in tako dalje, ampak se mi zdi, da je tudi v redu, če se nam zatakne beseda, ko smo z družinskimi člani, ne, ker to sem pove, da v resnici nisem tam kot strokovnjak, ampak sem tam kot družinski član, ne. Ja, tako. To so tudi moja razmišljanja v zadnjem času. Nekak sem se zalotila, da večino časa delujem skozi ena taka psihološka očala, tudi kadar sem z družinskimi člani, imam kar en tak občutek, da moram vedeti točno, kaj reči. Ja. Si pa v zadnjem času nekak dovoljujem to malo bolj človeško noto, da ni nič narobe, če kdaj tudi izrazim. Mogoče neko tako, če občutim jezo, ampak na nek tak, a ne konstruktiven način, ampak še vseeno, da dopustim to svojo človeškost, tako kot jo tudi vsi ostali, a ne, da ne rabim imeti vedno ta pravega odgovora ali pa ta prave reakcije, tako da to je res tudi ena taka, ja, pomembna stvar. mogoče, ja, zdaj, ko smo to temo načeli, a ne, tak pogovor, kak bi pa to čist praktično zgledalo, recimo, če imamo občutek, da imamo v družini nekoga, ki se srečuje z samomorilnostjo, kak bi vi, recimo, en tak način dialoga, kak bi to prikazali, ja se zdaj vsedemo na kauč pa rečemo, zdaj pa te moram jaz nekaj vprašati, dajmo se pogovoriti, kak to zgleda? Ja, to je tisto $1 million question, ne, kak bi rekla. Zdaj pa dajmo magično palčko, pa bomo zdaj povedli, kako. Jaz vedno odgovorim na to vprašanje, najbolj pomembno je, kakšen odnos imamo z osebo že sicer. Ne? In kako smo se mi navajeni pogovarjati. Zdaj, če smo mi vedno obračamo vse na hec, verjetno bomo tudi začetek takega pogovora vse na hec hteli obrniti, zato ker je to naš način. Pričemer to ni nič narobe, razen v kakšnih detaljih, mogoče jaz vedno rečem, tam je mogoče pomembno, da ne obračamo česa preveč na hec ali kaj podobnega, zato ker v resnici se nam potem oseba ne more odpreti, če ne vidi, da smo tukaj nekako prisotni z neko resnostjo. Ne? Ker to so le pogovori, ki niso lahki, ki so relativno težki za obe strani. Ne? Tako da, absolutno je dobro, da smo na tak pogovor pripravljeni. Zdaj, seveda ta priprava lahko pomeni že to, da posluša nekdo ta podcast, ta priprava lahko pomeni to, da se nekdo res naprej premisli, kaj bo rekel, kako bo se počutil ob tem, katere besede bo uporabil, kam bo osebo naprej napotil, če bo potreba in tak dalje. Ampak seveda to so taki idealni scenariji, ne? Ko rečemo, zdaj imamo pa oba 5 ur časa, pa se usedemo, pa se pogovarjamo. Ne? Veliko krat se v bistvu taki pogovori zgodijo nekje spontano, med moškimi predvsem, recimo takrat, ko nekaj počnejo skupaj, bom rekla,
tako zdaj, ko je čas jeseni, pa se drva žagajo, pa zlagajo, ne? Mogoče je taka kaka stvar, kjer se veliko stvari lahko odpre. Mislim, to se malo stereotipno govorimo, ampak moškim je predvsem lažje, če se ne pogovarjamo tako iz oči v oči, ampak ob neki aktivnosti, ki jo skupaj upravljamo. Ne? Tako da, tudi kakšne kartanje ne? Ali pa kaj takega, se pravi, situacija, ki so mogoče neformalne ne? In kjer imamo dovolj časa, da lahko v bistvu osebo izprašamo. In potem, če zaznamo, se pravi, nekaj nam je že moglo dati misliti, da mogoče sploh o tem pomislimo, ne? Neka spremembe v torej, obnašanju človeka, mogoče kakšna njegova beseda, tako smo že prerekli, ne vem, se bom kar ubil, vsega bo kmalo konec, se zdaj me več ne bo. Neke te znaki so, ki nam res lahko mogoče zelo direktno dajo misliti. Nekateri znaki bodo taki, ki žal včasih želejoče šele za nazaj razumejo, kaj so ti znaki povedali. Ne vem, nekdo nekoga zelo tesno objame, ne, pa je to v bistvu poslavljanje za tistega, ki bo umrl, ta drugi pa pač ne ve, ne, ne more vedeti. Ne. In jaz odvedno rečem, da normalno ne morete vedeti, taki znaki so tako subtilni, da res samo za nazaj mogoče jih je mogoče razbrati. Ampak torej, če se vrnem k temu pogovoru, potem, ko nekako ustvarimo neko varno vzdušje, da tako rečem, neko malo osebo občutek, da se lahko začne odpirati, verjetno bomo vprašali, kaj se dogaja, pa kaj je narobe, pa bomo te situacijo boljše poznali. In potem lahko bolj manj direktno ali pa malo manj direktno vprašamo potem, a je tako hudo, da razmišljaš o samomoru? A je tako hudo, da razmišljaš, da bi se kaj naredil? To so relativno direktni stavki. Lahko tudi rečemo, ne vem, glej, nekomu drugemu se pa je to in to že podobno zgodilo, pa je potem naredil samomor. A tebe tudi kaj takega skrbi, ne? Ali pa ti tudi o čem takem razmišljaš. Ne? Torej, lahko bolj indirektno napeljemo s kakšno zgodbo, s kakšnim primerom, v to smer, da pač nas zanima, ali je oseba res razmišlja o samomoru. In s tem bomo že dobili občutek, ne, ali je ta situacija resna ali ni. In zdaj, če oseba reče ja, tega se seveda vsi najbolj bojimo in pri tem bi najrajši zbežali, ne, zato ne vprašamo, ne, ker se ne vemo, kaj ne zdaj s to informacijo počnemo. Ampak, ko vprašamo in dobimo to informacijo, če dobimo seveda, potem lahko dalje raziskujemo, ne, koliko je za to, a to za vsak dan razmišljaš, a ves čas razmišljaš, da malo dobimo občutek, koliko je za ta situacija resna. In če je zelo resna, seveda sprašujemo nekaj se za tisti razlogi, zakaj bi osebo želela umreti. In potem vprašamo tudi, zakaj pa bi še živel, kaj so tisti razlogi za življenje. Nekako predvidevamo, da če oseba se pogovarja, če še je aktivna, ne, ima neko to ambivalenco, ne, na eni strani si želi umreti zaradi tega, ker je v taki situaciji, v taki stiski, ampak hkrati ima še neko željo po življenju. In to je tisto, kar krepimo v takih. In mi že s tem, da smo vprašali, že s tem, da smo vzpostavili stik, že s tem, da smo to našo vest poglobili, že s tem smo v bistvu dali razlog, zakaj živeti. Ne? In mogoče moramo osebo tudi po takem pogovoru na to spomniti, spomnimo mogoče malo, kako se počuti, malo preverimo vse te, in, te spremembe. In potem seveda skušamo osebo nekako zavezati, da si do našega recimo naslednjega srečanja ne bo nič naredila, to, kar sem že pregovorila, neko tako obljubo za življenje. Zdaj, če bi bila situacija zelo resna, seveda gremo takoj po strokovno pomoč, zgradimo en tak krog podpore, mi temu rečemo, se pravi, da se skupaj pogovarjamo, ok, komu pa še povedati, koga še obvestiti. Ne morete, mi strokovnjaki ne ostajamo s tako informacijo same, kaj šele, da bi družinski člani sami ostali. Sploh recimo je naporno takrat, ko en najstnik zaupa drugemu najstniku v tako situacijo. Ne? Tu vedno rečemo, mi najstnike vedno učimo, povejte drugemu, povejte odraslemu, ne morete ostati sami. Mislim, to so pretežke stvari, ne preveč boste nosili na grbi, da tako rečem celo življenje. Ne? In otroci pravzaprav to zelo dobro že znajo. Svetovalnim službam kar radi pridejo povedati, tako da to se mi zdi, da otroci malo kar zaveščeno že, ne? Da je to preveč, da je kar fajn, da pridejo. Mi odrasli pa se mi zdi, da smo še kar malo trmasti, ne? Še dosti krat imamo tisti občutek, ja, ne smem povedati, samo meni je povedal, pa ne mislim tega, da zdaj širimo neke trače ali pa govorice okoli, ampak ne, zgraditi trden krog podpore ljudi, ki bodo osebi v stiski pomagali, je zelo, zelo pomembno. In potem poskušamo tudi seveda sebi pomagati v tistih nekih manjših praktičnih stvarih, ne, pazimo na njo. Zdaj govorimo seveda o zelo nekih kar resnih primerih. Večina ljudi ne bo takšnih, ne, večina ljudi
ki recimo je že pomislila, pa v zadnjih nekaj mesecih pomislila na samomor, teh ni tak malo. Teh je pri najstnikih recimo je približno 30% takih, ki so v zadnjih parih mesecih razmišljali o samomoru. To ponovadi starše kar preseneti. Ne? Ampak to ne pomeni, da bodo vsi ti otroci zares poskušali ali pa ne, umrli zaradi samomora, ampak včino so bili v taki stiski, da so pomislili, ne, da je bilo boljše, da jih sploh ne bi bilo. In fino je potem se pogovarjati, ne, kaj smo lahko v konkretni situaciji, kako jo lahko rešujemo, kaj so alternative temu, da ne razmišljamo o samomoru, se pravi, kaj lahko še drugega naredimo. Ne. In ko dobijo ljudje občutek, da niso ujeti, torej, da niso v tistem svojem tunelu, ki smo ga prej opisovali, da v bistvu si lahko pomagajo, tudi če so ti koraki zelo majhni, potem je to tisto, kar daje motivacijo za naprej. Ne. Veliko krat je možno na ta način preprečiti samomor. Obenem bi pa rekla, ne, imamo pa tudi primere, ker so ljudje, ne vem, 30 let govorili, da bodo umrli zaradi samomora. In 30 let so jih družina in strokovnjaki in ne vem, kdo vse reševali. Pa so žal še vedno na koncu umrli zaradi samomora. Ne, to zdaj govorim ne zato, da bi bila pesimist, ampak predvsem zato, ker se mi zdi, da včasih tudi po poslušanju takega podcasta malo nekdo lahko občutek, da bi mogli pa več narediti, pa vse se da rešiti, ne? Pa mogo bi videti, recimo, pa v resnici včasih res je težko. Jaz včasih, ko se pogovarjam z žalujočimi, jaz jim sama rečem, gledajte, jaz po tem, kar ste mi opisali, jaz ne bi prepoznala, da je v ozadju samomori navedenje. Nekaj šele vi, ki pač ste normalno živeli in ste prevzeli neke spremembe vedenja zaradi, ne vem, odraščanja otroka ali pa zato, ker se je zgodila bolezen ali pa nekaj takega. Ne? Pač pripišemo nekim zunanim vzrokom in ne nujno razmišljamo v času samomora. In jaz mislim, da tudi dobro in fino, da ljudje ne razmišljajo vse čas o tem, kako bi mogoče kdo potencialno umr zaradi samomora. Ne? To je moja pristranost, moje delo je to, da veliko o tem razmišljam, ampak jaz si želim, da ljudje tisočkrat manj razmišljajo o samomoru kot jaz. Ne? Pač, zdaj, tu se seveda navezujem na moje poklicno poslanstvo, ampak fino je, če razmišljamo o življenju, ne? O tem, tej dobri plati našega vsakdanja. Tako. A lahko za sekundo malo nazaj zavijem. Me zanima, recimo, se pravi v tistem trenutku, ko mi dobimo eno tako informacijo, da je nekdo že resno ima neke namenjeno, da bi samomor tudi izvedel, pa nam tudi mogoče pove, ko ga vprašamo, recimo, na kak način bi pa to naredil, da pove, kdaj, na kak način, s čim vse. V tistem trenutku, a bi se vam zdelo smiselno, da z osebo ostanemo pa pokličemo 112, čist konkretno, kaj bi recimo nekdo lahko naredil v takem trenutku? Super, hvala, da ste to previdno nazaj pa izpostavili, zato ker sem šla zdaj v tisti scenarij, ker oseba ni tako fes ogrožena. Ne? Če pa je, ja, seveda je zelo smiselno, mislim, osebe v taki situaciji, če je zelo akutno ogrožena, ne puščamo same, ne? Fizična prisotnost je pač pomembna v tistem trenutku. In lahko z njo ali gremo mogoče na ponujno psihiatrično pomoč, v vseh večjih krajih pravzaprav to nudijo, lahko z njo potite v zdravstveni dom, ponujno pomoč, pokličete 112, ne, kar so vse možne rešitve. V Sloveniji obstaja seveda tudi možnost prisilne hospitalizacije, temu rečemo, ne, se pravi, da tudi če oseba noče, pa je zelo akutno samomorilno ogrožena, jo lahko pač tudi hospitaliziramo proti njeni volje v psihiatrično ustanovo. Je pa res, da je veliko, veliko boljše, če se oseba strinja, da bo šla po pomoč, da res potrebuje. Zato, ker ena taka prisilna hospitalizacija potegne za sabo še toliko neke dodatne stigmatizacije, toliko nekih negativnih občutkov, toliko se je nekaj zgodilo proti naše osebne volje in tudi zdravljenje ima potem nek tak slabši učinek, da je seveda veliko, veliko boljše, če nam uspe osebo prepričati, da je za njega boljše, da dobi neko strokovno pomoč, ki jo pač potrebuje v tistem trenutku. Ne. Jaz upam, da bo pač takih situacij čim manj, ne, in da jih, ampak je pa res fino vedeti. Ne, in tudi klic na 112 in 113 v obeh primerih funkcionira. Zdravnik je tisti, ki sicer odloči, da je taka hospitalizacija potrebna in če je potrebno v nujnem primeru, seveda tudi potem pride asistenca policije zraven, zato ker pač ljudje so včasih v nekih svojih okoliščinah tudi upirajo, ne želijo iti in tak dalje. Ne. Ampak jaz bom rekla tak, to je manjši delež ljudi. Ne. Večina ljudi je takih, ki bodo prepoznali, da so v stiski in si bodo pravzaprav želeli pomagati. In to je tisto, ker pa se tudi
lahko ne na zadnje na zdravstveni sistem obrnete preko osebnega zdravnika, ki da napotnico potem za druge strokovnjake na področju duševnega zdravja, psihologe, psihiatre in ostale. Tako da osebni zdravnik je tudi tisti, ki lahko sam predpiše neke antidepresive, ki so tudi prva pomoč recimo v takih primerih. Tako da, in tu se ljudje tudi naj ne bojijo, načeloma ob samomorilni ogroženosti se pride tudi hitreje na vrsto. Ne. Niso take čakalne vrste, kot so sicer v zdravstvu in še posebej na področju duševnega zdravja. Tako da, osebni zdravnik pa je tisti, ki je tudi kompetentni, zna nekaj te spremembe zaznati in jih ustrezno tudi nasloviti. Ne. Je pa res, da je tudi fino, ne, če ima potem oseba nekega psihologa, če je v take stiski, da se pravi, ne, ni samo medikamentozno zdravje, nekaj ima pomaga, če ima dovoljšno družinsko in socialno podporo. In pa, če se najde v nekih aktivnostih, ki mu smišljajo stvari. Veliko krat so te stvari take, ki smo jih že prej počeli, pa mogoče v tistem trenutku sploh ne dajo dobenega zadovoljstva več. Ne? Ampak, če vztrajamo, ponovadi to zadovoljstvo pride nazaj. Tako da je to mogoče taka ena stvar, ki bi jo svetovala. Nekaj, da neče se lotimo, kar mogoče smo malo pozabili, zanemarili, ampak kar je za našo dušo pomembno. Ne? Lepo. Se pravi, če nekdo recimo rad prehode na sprehode, pa zdaj nekak nima sicer neke energije, bi bilo fajn, da ga vseeno spodbudimo, da gre na kak sprehod, tudi če v tistem trenutku ni najbolj za to ali pa da se mu ne najbolj ljubi, da bi vseeno šel, pa bi čez čas vzljubil to aktivnost ponovno. V tem jesenskem času se nam nikomor ne da iz hiše, ne? Smo že prej ugotavljali. Ampak tudi, če gre uspeh je tudi, če gre za 3-minutni sprehod. Taki majhni koraki so tisti, ki zelo štejo. Veliko krat ljudje ne bodo šli, ker bodo rekli, ne da se mi 1 uro hoditi. Ja, ampak dajmo za začetek 5 minut po ulici, gor pa dol, ali pa okoli bloka, ali pa nekaj majhnega nesemo smeti. Včasih je že to. Včasih recimo se spomnim primerov, ki so bili ljudje zelo, zelo obupani in niti niso imeli recimo po hiši približno pospravljeno. Ne? In že, ko so bili v hiši, so pravzaprav jih je to toliko omejevalo, ne? So bili toliko nesrečni. In se spomnim, da smo eno gospod načrtovali, najprej ena majhen del te omare, pa majhen del te omare. Ne? Če majhen del nalagamo, čez en mesec je že kar v redu. Tak da, in tudi tu si moramo dovoliti čas pri vsakem takem ukrevanju. Če celi roka, ki smo jo zlomili mesec ali dva, lahko si predstavljamo, da duša celi približno toliko ali pa včasih še pač malo dlje. Ne? Mesec dni si moramo dati, zato da lahko neke spremembe pri sebi sploh začnejo nekako imeti učinek. Tako da s takimi majhnimi vedenskimi spremembami, jaz sem zelo zato, da včasih z vedenjem lahko spodbudimo, da se potem tudi drugače počutimo, pa drugače razmišljamo. Ne? Včasih nam bo vedenje tisto, ki nam bo pomagalo, čeprav se nam ne bo dalo, ampak če bomo vedenje spremenili, bomo potem potegnili za sabo tisti začaran krog občustovanja in počutja na splošno. Ne? Tako je, to je v bistvu ena taka osnovni princip kognitivno-vedenske terapije. Ne? Čim boljše je, da se lotimo nekih veden, ki jih le lahko vnašamo v nek vsak dan, da se potem spreminjajo tudi naše misli, naše počutje na splošno. Tako da tudi, če imamo eno tako prepričanje, da se nam nekaj ne da, da nimamo energije ali pa da tak ne bo boljše, vseeno poskusimo, pa bomo potem videli, a ne? A se kaj spremeni ali se ne? V bistvu sami sebi veliko krat lahko dokažemo, kako so naše misli napačne. Ne? Kako v bistvu ne držijo čisto, ne? Niso dejstva, da se kot mi rečemo v naših delavnicah tudi. Ne? In je fino, da niso, ne? Ker v bistvu imamo to fleksibilnost in možnost nekega drugačnega reagiranja več čas pri sebi. Ne? Tako da je to nekaj, kar je velik potencial v bistvu v nas sami. Točno. Zdaj, malo ste mogoče že omenjali prej, na katere samomorilne znake ne bomo pozorni drugi, če imamo občutek, da je naš bližnji v veliki stiski, a bi mogoče kaj od tega še dodali, kar nismo povedali? Ja, dodala bi mogoče take zelo eksplicitne, zelo jasne znake, jasne, ne? Mogoče jih pač moramo prepoznati. Recimo, veliko krat ljudje, ko so v taki stiski, razmišljajo veliko o tem, kako naj bi njihov pogreb izgledal. Veliko se ukvarjajo z smrtjo, posmrtnim življenjem, umiranjem. Tako da jih te teme zelo nagovarjajo in to je mogoče lahko en tak znak.
veliko krat tudi razdajajo tiste stvari, ki so njim pomembne. Pa zdaj pri tem ne govorimo o nujno zlatnini, ne, pa o srebrnih krožnikih, da tak rečem, ne, ampak govorimo lahko, ne vem, o ne vem, dnevniku, ki je nekomu bil pomemben. Zdaj so mi študenti pripovedali o enem primeru, ko je en delavec dal svojim kolegom svoje orodje, ki ga je uporabljal. Ne? Oni so seveda takrat interpretirali, da bo minil službo. Ne? Ampak torej, te stvari, ki jih ljudje razdajajo, so lahko res samo pomembne, niso nujno vredne v materialnem smislu. Ne? Veliko krat ljudje tudi torej, načrtujejo pogreb in torej vse te rituale okoli smrti. Torej, če se veliko ukvarjajo s to tematiko, je to nekaj, kar je pomembno opaziti. In pa tudi načrtovanje samega samomora v smislu kopičene metode. Recimo, če nekdo kopiči število tablet ali pa če zbira informacije, ne vem, kje je kakšen most, kjer se da skočite in podobno. Ne. So to stvari, ki so mogoče znaki ki so, torej, to so znaki, ki so res take vedenske stvari, ki se jih mogoče da opaziti. Ne? So pa tudi seveda vse tisti drugi znaki, ki kažejo neke spremembe razpoloženja, ne? Ker smo jih že prej omenjali. Ne? Ampak to neko poslavljanje, neko zaključevanje stvari, tudi včasih urejanje nekih finančnih stvari, recimo, torej, kdo bo zapuščine, ne? Kdo bo po smrti kaj dobil, tudi to so recimo lahko stvari, ki so nekak grejo z roko v roke za tem, da nekdo se mu morilo ogrožen. Pa res ne pomislimo tudi zato, ker so ne vem, okoliščine take, da ne vem, nekdo zbolel, ne? Pa se nam zdi normalno, da pravzaprav razmišlja tudi o tem. Ampak hkrati mogoče oseba nespoh ob postavljanju diagnoze je recimo tveganje za samomor dost višje. Ne? Pa ob izpustu iz bolnišnice ne? Je recimo tveganje za samomor više. Tako da, to so take stvari, take okoliščine, ki so tudi pač seveda tiste, ki so pomembne, da jih opazimo. Ja, zdaj, ko ste to pripovedovali, sem se slučajno tudi spomnila enega vašega predavanja iz faksa še, ko ste eno ful dobro stvar tudi izpostavili in to je to, da lahko navadno človek, ki se s tem srečuje in že potem nekako sklene, recimo kateri dan bo storil samomor, na kak način, da pride potem do nekega takega olajšanja in je tisti človek potem tudi mogoče malo boljše razpoložen zadnjih par dni. A bi mogoče še o tem malo več povedali? Ja, moj šef, profesor Diego De Leo, veliko krat reče o tem stanju, da je človek v tistih zadnjih dneh, tednih, mogoče kot eno mirno gorsko jezero. Se pravi, na površini je gladko, mirno, ne, tako ste rekli, v bistvu je boljše razpoložen, ravno zato, ker je neko olajšanje čuti, da je sprejel to odločitev, da se bo to zgodilo, da mu v bistvu čez nekaj časa več ne bo treba trpeti tistega, zaradi česar trpi. In v bistvu to povzroči neko res izboljšanje razpoloženja. Veliko krat se to seveda svojci interpretirajo kot to, aha, zdaj pa gre na boljše, zdaj bo pa v redu. In imajo na lažno upanje ne, in potem se zgodi samomor, kar jih res preseneti. Ampak ne v globini tega jezera je pa tisto, česar ne vidimo. Ne, in ker se je v bistvu zgodila ta odločitev, takrat in takrat umrem in na ta in ta način. Ne. Zdaj, če slučajno, in v teh trenutkih je zelo, zelo težko, da bomo mi prepoznali ali pa da nam bo oseba skomunicirala to, kar se dogaja. Ne. Ker pravzaprav na eni strani daje pač nek lažen občutek, da je boljše, na drugi strani pa zato, ker je ta odločitev tok trdna ponovati, da je ne komunicira več. Ne. Teda, v takih situacijah se rečem, da je vprašanje, ali bi bilo možno kakorkoli preprečiti. Ne? Ker če bi mogoče preprečili tisti določen dan, mogoče ne bi naslednji dan ali pa kaj takega. Ne? Je pa res, da to upanje nikoli pravzaprav ne sme umreti. Ne? Zato, ker poznamo te primere tudi ljudi, ki so recimo po slučaju preživeli skok iz višine, recimo Golden Gate Bridge je tak znan, ne? Pa so recimo dobili to novo priložnost in koliko ljudi se je zahvaljevalo za to priložnost in koliko ljudi lahko pravzaprav vse tiste stiske in vse tiste, kar se jim je zgodilo, nekako razrešila kasneje. Ne? In tudi ena moja zdaj docentka, prej bila doktorska študentka, ne, je v svoji nalogi opisovala tudi ravno pri moških, kako bi se počasih mora priti se črne točke dna
poskuse samomora, ki jih potem odbije šele v neko reševanje te njihove situacije. Ne? Kako je bi so pravzaprav to tudi na nek način, če se pač odvije v neko pozitivno smer, da oseba preživi in je v redu, koliko je to nekako tudi mogoče včasih katarzično za koga. Ne? Seveda, ne čisto za vse, ne lahko gre pravzaprav za nov cikl, ki se potem spet začne, ne, če ne preseže na način te situacije, ne? Če ne pride do neke rasti iz te težkih okoliščin. Ne? Nekateri ljudje pa res to zmorejo, ne? In tudi takrat bi so nam strokovnjakom veliko krat tudi v oporo, ne? Ker znajo pravzaprav iz teh svojih osebnih zgodb drugače komunicirati vse to, kar mi komuniciramo. Ne? In so pomembna zaveznik pri vsem tem pravzaprav. Lepo ste omenili, ja. Mislim, da je to en tak izraz raz po traumatični izkušnji ali neka traumatična raz, mislim, da... Tako je. Mora zgodi, ne? Pa svojci gre to skozi eno tako hudo obliko žalovanja. Posttraumatska raz se zgodi po, recimo, ne vem, traumatičnih izkušnjah lastnih ali pa recimo tudi v okolici, recimo ob nekih večjih katastrofah, potresih, poplavah, ne? Ampak takrat, kadar smo mi, v eni študiji smo pokazali, pri posttraumatski rasti ni dovolj, da smo samo nekaj doživeli, pa da se nas je dotaknilo, ampak mi smo mogli dovolj trpeti, zato da smo lahko zrastli. Ne, če ni bilo dovolj trpljenja, če ni bilo dovolj posttraumatske krizne situacije, da tak rečem, ne, mislim, ali pa krizne situacije v same po sebi, se dejansko ta rast ne more zgoditi. Ne. Je potem pač nek težka situacija, težek dogodek, ampak se nas ne dotakne toliko, ne naredimo tistega preskoka pravzaprav iz tega, ne. Tako da očitno gre se včasih kriza in rast tudi z roko v roke, ne? Če nas ne pokopljeta na nek način. Ne? Tako da ni da bi jaz včasih, da bi rekla, fajn je, da se nam krize dogajajo. Ne? Pravzaprav bi bilo tudi to napačno razmišljanje. Ne? Ljudje, ki se jim manj kriz dogaja, verjetno čisto dobro, srečno, zadovoljno lahko živijo in je čisto vsakodnevno jih, mislim, da imamo vsakodnevno jih skrbi dovolj, da nas pravzaprav zapolnjujejo tudi za temi razmišljanji in dovolj, ne, vsakodnevnimi stresarji, tak da iz tega tudi lahko rastemo. Tako, čeprav si res nekako izhajam iz take miselne naravnanosti v zadnjem času, da tudi če pride kak izziv ali pa kak problem, ko ga moram reševati, jaz si vedno rečem, o super, pač priložnost za rast, nekaj dobrega bo zihar iz tega, zato ker mi tudi pomaga, da se lažje spoprimem z neko težavo, čisto iskreno. To je super stališče. Je pa res, da recimo sploh kadar pride do smrti, ne vem, zdaj imam pač v mislih eno družino, ker je umrl en osnovnošolec, sta recimo mož in žena različno žalovala. Ne? In žena je ravno na ta način, na nek način je hitro začela razmišljati, ne, pač vsaki situaciji je nekaj dobrega, se boš nekaj dobrega iz tega izcimlo. Medtem, ko se spomnim tega očeta, moža, on pa sploh ni mogel razumeti, kaj se je zgodilo, pol pa mu je še ta odziv žene šel kar malo na živce, če sem lahko zdaj tako iskrena. Ne? Težko mu je bilo, ne? Ker ni mogel razumeti, zakaj lahko žena so tako reagira. Ne? In tu so različni ti stili tudi ob žalovanju, ker imamo te načine žalovanja. Ne? Teda, še se rečem, ni nujno, da vsem vidimo nekaj dobrega. Lahko tudi vidimo, tudi rečemo, to je bilo pa najslabša stvar, ki se je zgodila v življenju in čisto nepotrebna, ampak bolj pomembno je to, da to stvar zaključimo s premlevanjem. Ne? En čas moramo premlevati, en čas mora biti ta ruminacija, pravzaprav, da se pravzaprav soočimo dovolj za situacijo, ampak bolj problematično je, če v bistvu ves čas, pol življenja, potem še, ne vem, naslednjih 50 let tuhtamo vsak dan, vedno znova z isto globino, intenziteto o nekem takem dogodku, potem nas je ta dogodek dejansko posrkal vase. Ne? Če pa dovolimo, da pač ga zaključimo, da rečemo, največji brezvezni grozna stvar, ki se je zgodila, ampak dobi to nalepko in ta predalo na nek način vse pripremo. Ne? Je pa to tisto, kar nam bo omogočilo, da vseeno lahko druge stvari v življenju počnemo. Ne? Damo energijo nečemu drugemu, kot če pa ves čas premlevamo v tem. Ne? Tako da to je ta razlika. Se pravi, eno to super je, če lahko damo, ne? Bo se že kaj dobrega zgodilo, ampak tudi, če tega ne zmoremo, vse to, da rečemo, ok, ne? Pač ne rabim se pa celo življenje več s tem ukvarjati. Ne? Točno, ja. Da nekako poskušamo tudi en tak dogodek zintegrirati naše življenje, da ni skozi nekako odprt pa tista največja rana, ki jo nosimo za sabo vsak dan skozi. Točno. Mogoče bi zaključile z enim takim zadnjim vprašanjem. Če naj jo zdaj nekdo posluša,
pa ga ta tema žal zelo nagovarja, no, zaradi osebnih izkušenj, da se srečuje z samomorilnostjo. Kaj bi recimo nekomu v tem trenutku svetovali? Ja, jaz bi rekla mogoče kot prvo, bodite prijazni do sebe. Se mi zdi, da v našem okolju, pa v naši družbi smo veliko krat zelo strogi, zelo kritični. Ena taka mila prijaznost, eno sočutje do sebe, to, ko znamo biti v bistvu dobri prijatelji drugemu, dajmo biti sami sebi. In če si predstavljamo, da bi prijatelje v taki situaciji poslali, ne vem, po pomoč, pa to, pa 300, ne, bi mu rekli, da ne naredi, poskusimo to narediti za sebe. Pa z majhnimi koraki se da upanje zgraditi. Ne bi želela biti pokroviteljska, ne bi želela reči, da imamo odgovor za vse ljudi, ki nas poslušajo, ampak se mi zdi, da pa sem imela priložnost videti toliko ljudi, ki so v težkih situacijah znali osmisliti, znali najti nekaj, kar jih je potem nekakve situacije odpeljalo v nekaj boljšega, kvalitetnejšega življenja. Tako da upam, da bi mogoče tudi tistemu, ki posluša ta pogovor, dal to moč, zato da se zaveda, da ni sam, da ni v breme, pa da v bistvu lahko se zgodijo tudi lepe stvari po eni taki krizi, v kateri so. Res lepo. Evo, na tej točki bomo pa mi dve zaključile. Gospa Vita, se vam bi res iz srca rada zahvalila, da ste si vzeli ta čas za ta pogovor. Meni je bil res dragocen, jaz sem se veliko naučila. Verjamem, da kdorkoli je to poslušal, tudi od tega ogromno odnesel. Pa še enkrat hvala za vso vaše delo. Nismo nagovorile sploh vseh vaših projektov, ki jih imate, vseh programov, preventivnih in tako naprej. Ampak resno iz srca hvala za vse, kar počnete. Jaz se bom pa zahvalila za priložnost, da ste me povabili. Znanstvene publikacije pa projekte pa vse to se da enostavno prebrati na naši spletni strani, recimo živživ.si. Mogoče tukaj pa sem želela predvsem biti jaz, Vita, to, kar ste me na začetku vprašali. Tako da mislim, da sem bila in upam, da je to tisto, kar ostaja mogoče za poslušalce. Tako, odlično, tudi na to smo ciljale. Evo, najlepša hvala še enkrat, vsem, ki to poslušate, pa adio in se vidimo v naslednji epizodi.